TV. Kids TV. Kvizko, zimsko obarvan. Novih 6 vprašanj imam za vas. Ste pripravljeni? Božiček, jelen, ptiček. Komu pošljemo pismo z željami? Ga pošljemo Božičku, jelenu ali ptičku? Božiček je naslovnik naših pisem z željami. Bo držalo? Le kaj vse ste si zaželeli? Prav radovedna sem, priznam. Mi boste povedali. Gremo naprej na drugo vprašanje. Los, medved, sova. Katera izmed treh živali bo na snegu pustila najmanjše sledi? Je to los, medved ali sova? Sova je tista, ki bo pustila najmanjše sledi. Aha, los je ogromen, njegova kopita pa močna in velika. Medvedove šape so tudi ogromne in njegove sledi bi težko spregledali. Gremo dalje, na tretje vprašanje. Jelen, polarni medved, lisica. Kdo je Božičkov glavni pomagač? Je to jelen, polarni medved ali lisica? Tako je, glavni Božičkov pomagač je jelen. A vsi poznamo rdečenosega jelenčka Rudolfa. Če še niste slišali zanj, potem prosite starše, da vam preberejo kakšno Božičkovo pravljico, kjer nastopa tudi Rudolf. Sneg, bomboni, cvetovi. Kaj pada po zimi z neba? Je to sneg, so to bomboni ali cvetovi? Seveda, sneg je tisti, ki pada po zimi. Ljubitelji bombonov bi si želeli, da bi bomboni padali, kaj ne? Ljubitelji rož pa rože. O, bi dišalo po cvetlicah, če bi temu res bilo tako. Listje, pismo, zvezde. Kaj po zimi odpade nekaterim drevesom? Jim odpade listje, odpadajo drevesom pisma ali zvezde? Listje odpade nekaterim drevesom, tako je. Listavci jim rečemo, to so drevesa s širokimi listi, za razliko od iglic, ki so na iglavcih, torej iglastih drevesih. Večina listavcev po zimi odvrže liste. Gremo dalje. Smučanje, plavanje, nogomet. Kateri izmed treh je zimski šport? Je to smučanje, plavanje ali nogomet? Smučanje je zimski šport. Naša prelepa Slovenija je dežela manjših smučišč, kjer lahko smučajo začetniki, otroci, ki že obvladate smuči, pa tudi za izkušene smučarje so primerna. Kvizko, to je to in zelo dobro vam je šlo. Če se radi družite z nami, potem nikar ne pozabite pritisniti gumba subscribe in zvončka, ki je poleg. Objem, polubček in pa do prihodnič!